Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 53. epizodo podcasta Goreči grm. Moj tokratni gost je Janez Meden, še ne 30-letnik, ki je med študijem elektrotehnike začutil klic za delo z mladimi na duhovnem področju in se zato upisal v bogoslovje. Ko se je po 5 letih izkazalo, da tam zanj ni več mesta, se je ponovno znašel tako rekoč na začetku. Vsaj karjerno gledano, vendar ga to ni zmedlo. Vzel si je nekaj časa za razločevanje, nato pa je začel prevajati birmanske programe in jih tudi izvajal. S tem namenom sta s kolegom celo odprla podjetje Luč.si. Pri Janezu me je navdihnilo več stvari, pa naj omenim le dve. Prva je seveda pripravljenost za delo z mladimi na duhovnem področju in to profesionalno. Takšne pripravljenosti danes ni prav veliko pri različnih ljudeh. Pri tem je bilo še posebej zanimivo, kako Janez loči med iskanjem lastne potrditve pri delu z mladimi, torej neke vrste egoizmom in pravo ljubeznijo na drugi strani. Druga stvar, ki me je pa navdihnila, pa je širina njegovega razmišljanja o temah, kot so mladi, identiteta, poklicanost, poslanstvo, cerkev in podobne. Pogovor z njim je bil res prava poslastica, oziroma kot so se oba dva izrazila na koncu, duhovna hrana. Tako da najbolje, da neham s tem uvodom in da gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Janez, dobrodošel v Gorečem grmu. Ja, z veseljem, dobro dan. Janez Meden, pastoralni delavec SP. To mi je tako res v oči padlo, ker imam tudi svoj sam SP, pa nisem bil tako kreativen oziroma tako nekonvencionalen. Sej ni nekonvencionalno, sej ta poklic obstaja, ne? Ampak ga ni v klasifikaciji poklicov. Ja, sej to ime SP tudi ni treba, da je klasificirano. Ne? In med bolj sem imel težave pol v zbrat dejavnosti, ki jih upravljam. Ne? Ja, ker in, tudi ni glih pastoralen. Ja, tam sva imela s to uslužbenko na IPS-u malo več težav. Ne? Aha. To, da sem pastoralni delavec, ni niti nič čuden pogledala, pa če upisala. Pa ve, kaj to? Aj vedela, tega ne vem. Mislim, da je neverbalne komunikacije. Mislim, da je bilo jasen, kaj pravzaprav počnem. Tudi zato, ker pol, ko sva iskala dejavnosti, se sem itak že doma tako pogledal. Ne? Ja, sem mi razložil, da v bistvu učim verug, da vodim mladinske skupine in tako. Aha. In pa sem nekako upisala dejavnost verskih organizacij. Aha. Ne, zdaj. Kaj to pomeni? Sej pol poleg tega imam tudi še izobraževanje pa. Izobraževanje pa pol tudi neko fotografijo pa spletne dejavnosti pa take stvari, ki jih tudi počnem pol. Ampak ja, pastoralni delavec tako. Razmišljal sem, kaj bi dal kot ime in v resnici je imam SP za to, da to počnem in pa sem rekel, pa pastoralni delavec. Ja, ampak ti se tukaj nisi ustavil, ne? Ti imaš pol še firmo. Ne? Včasih so za SP rekli, da so privatniki, ne vem, če se spomneš. Ko sem jaz odprl svoj SP, je nama ženo glih stroj crknu in je pol žena mi, sem mi napisal SMS odprl, ne? In pol napiše, no super, zdaj, ko si privatnik, bo pa nov stroj kupa. Ampak ti nisi sam privatnik, ti si še podjetnik. Ja, no, zdaj rekel si, da se nisem ustavil samo pri tem. To ni čisto res, ker potem sem se ustavil. Ja, ja, to, ker sem najprej luč firmo... si, ne? Tako, no, čist podjetniško gledano sem solastnik. Ja, tam smo začeli, no, nekak s prijatelji. Nikoli pa nisem res nisi gledal na to bit... kot množenje kapitala, ne, nikoli. Ne, čeprav smo ustanovili DOO, ne zavoda. Ja, vse to me je presenetilo. Ja, logika zadej je v bistvu bila, če mi ne moramo preživeti s tem, kar ponujamo, kar delamo, pol je mogoče bolj, da zapremo firmo. Če bi danes delali, bi se verjetno odločili drugačno. Za itak nijamo toliko dohodka ali česar koli, da bi se nam na davkih ali poznali neke bajne vsote, tako da je ostal pri tem. Ne, zanimiva drzna poteza, mislim drzna, nekonvencionalna poteza za pastoralno dejavnost ustanoviti firmo. No? Res je pritegnilo mojo pozornost, ker sem pač malo bil v tem nevladniškem svetu in pa se nekdo pozicira kot
kot podjetnik, ne kot nevladna organizacija. Ja, malo je bilo to tudi tako po navdihu Američanov, tega, kar se tam dogaja. Je pa res, da je tam situacija drugačna. Ne? Tam ljudje dejansko lahko živijo od tega, kar na verskem področju počnejo, ker je tudi trg neprimerljivo večji. Ne samo Amerika, ampak angleško govoreči svet, ki pol zajame dejansko tako, cel globus. In zato bi se verjetno zdaj odločil drugače, ampak nekako so takrat v svoji mladostni zagnanosti smo verjeli, da se to da. Ti mladostna zagnanost pri tebi še je, ne? Ti si še pod 30, ne? Ja. Če gledamo slovensko zakonodajo, je pa to itak stvar srca, ampak jaz, ki sem mladinski delavc, ena od mojih vlog, ne, moram biti tudi na to pozoren in sem rad. Zato, ker pol, da veš, rečejo, kakšni 70-letniki, ja, mi smo tudi še mladi, ne, pa tako in pol se zgubi, ne, ker biti z mladimi je bil tist tvoj klic na nek način, ne? Ja, tudi biti mladosten je drugo kot biti mlad, ne. Biti z mladimi, ne vem zakaj točno, ampak sem imel odvedno mlade rad. Že takrat, ko sem bil mlajši od njih, so mi bili ta generacija, recimo najstnikov, no, starejših najstnikov, pa tako, mi je bila vedno blizu. Navdušen sem bil nad to energijo, nad tudi veseljem, sproščenostjo in tako. Lahko bi rekel, da sem zaljubljen v mlade, ker dostkrat malo spregledam tudi, kar so negativne lastnosti in izzivi dela z njimi, pač vidim to, kar mi je lepo, kar mi je dober. Ampak mislim, da če hočeš delati to, kar jaz počnem v delu z mladimi, moraš biti malo zaljubljen. Če ne, ti zmanjka. No. Ampak na to točko zastaviti svojo kariero je pa najbrž malo riskantno in to si zdaj najbrž tudi že spoznal, potem ko je firma ene 4 leta že deluje, ne, pa SP. Najbrž si spoznal že, da pač to ni neka lahka kariera, najbrž si tudi že vedel, da bo tako. Ja. Da je več nekih malih poslov, razen če bi se ne vem kaj, s tremi župnijami izmenil, da bi veruk učil ali kaj, ne? Kar bi v Sloveniji bilo možno je, da bi na nekem škofijskem ali pa celo medškofijskem nivoju prevzel kaj tazga. Ali pa tudi vse so zaposleni na katoliški mladini ali pa v kakšnih takih stvareh. Če bi se lotil česa tazga, to je neka opcija za zaposlitev. Sem pa vedel, ja, da to ni, tudi da to v Sloveniji ne obstaja sploh. Da ni lahek kruh. Ja. Tako se mi zdi, da imava malo podobno zgodbo, tudi jaz sem šel malo brez glavo v to, ne? Ampak dober, ne kot SP na začetku, ne? Ampak vedel sem, da bo to težko, ampak da če je božja volja, pa bo. Ne? Ja, tako nekako in prej ga si rekel, ne, da na to točko zastaviti svoje življenje. Jaz nisem življenje zastavil, ne, nisem ga zastavil na mlade, ampak na Boga in sem nekako prepoznal, da je to božja volja, da sem za to postavljen in da bo poskrbel. Če pa ne bo, bom šel pa kaj drugega delati, ne, sej sem vedno svoboden, da sem tukaj. To, kaj delaš, ne, pri tep, prele smo se pogovarjala, ne, to, kar delaš, pri tep še ni del identitete, ne, in tvoja identiteta je ugnezdena veliko globlje, kot pa to, kaj delaš. Ti bi bil še isti Janez Meden, če bi kombi vozil, kar si tudi počel, ne? Ja, do tega je sicer, tako, recimo, kar nekaj časa trajal, da sem do tega prišel, ampak ja, moja identiteta je veliko globlja in delo je bilo nekaj časa moja vizija, moja tako glavna skrb v življenju. In tudi, ko sem bil v bogoslovju, ko sem razmišljal o duhovništvu, čist tako iskreno moram povedati, da mogoče to ne bi bilo najboljše izhodišče. Ker jaz sem v bogoslovju šel iz pastoralnih nagibov in to je dober, ker duhovnik je pastoralni delavc. Ni pa samo to. Tudi zdaj, ko imam punco oziroma zaročenko, so moje prioritete drugačne in tudi to, kar delam, je vedno v službi tega, da sem jaz lahko čim boljši fant in enkrat mož in oče. In del tega je v bistvu tudi plača, ne? Če jaz enkrat ne bom mogel od tega preživeti in poskrbeti za svojo družino, bomo zamenjali kariero, pa zaradi tega ne bom, ne vem, nič prikrajšan, nič manj to, kar sem. Ste pa vi mlajši od nas, ne? Se pravi, jaz se imam za sredino srednje generacije, ne? Sredina med 30 pa 60, ne? Nekje na pol. Ti si pa še v uni konc ta prve, ne? Ste vse en, maste drugačen pogled na to valovanje kariere kot mi, ne? A veš, meni je bilo to tako veliko vprašanje računalništvo ali pastorala, ne?
Res mi je bilo to veliko vprašanje, tako življenjskega pomena in vidim, kako vi, ti še posebej, pa tudi vaša generacija to veliko lažje jemlje. Jaz sem pa res tako rekel, pišu, ka to, če ne bo to, bo tist in to bo pa zelo težko omenati nazaj. Ne. Ta teža je prisotna, tudi velik, vsaj tako jaz dojemam, no, velik ljudi moje generacije, čeprav smo zelo fluidni glede svojih poklicov in v bistvu marsikdo čisto gre rajš menjati službo, kot da bi prosil za povišico, a ne? Tako da bi prav menjal kariero, pa mislim, da vse ne gledamo tok zlahka, no? Kot recimo jaz, ker men pa res, ne vem, sem res mogoče en fenomen v tem. Je pa, tudi to videm, a ne, kaj dan z mladimi, je še vedno res ta skrb za poklic, kako se odloči, ker so pač v tem obdobju razmišljali v srednji šoli, pa pol faksu, pa tako. In je to teža, ki jo tudi zaradi tega, ker se z njimi pogovarjam in njim hočem to olajšati in jim povedati, ne bo se ti svet podrl, če zdele zbereš v narekovajih narobe. Tudi zaradi tega pač veliko razmišljam o tem in govorim in potem tudi sam sebe malo prepričam od počas. Izbire, ne, to se strinjam s tabo. Od izbire faksa pa do zabetoniranosti kariere je še par korakov, kjer se daje stvari še, sploh zdaj, kaj je Bolonija, ne, bolonski študiji, je še več takih korakov, kjer se da stvari preokrenti in je boljš, da nekaj zbereš, pa če nisi zihar, kot pa da nič, ne. Kar je tudi fenomen pri velik mladih, da rajš, temu rečejo FOMO, ne, fear of missing out, ne, se pravi, da nič ne zberejo za to, da ne bojo kaj zasrali, ne. Da ne bi zbral narobe, ja. Ampak dajva iti zdaj na tvojo zgodbo, ki mi je res zanimiva. Tako vidim nekak tri tvoje faze, no. Pred bogoslovjem, bogoslovje, pa po bogoslovju, no. Sej mogoče, ne, pa ne sam zaradi bogoslovja samega, ampak tudi tako se mi zdi, da si bil tri različni Janezi Medeni. Ti si bil pred bogoslovjem v bistvu dijak škofijske klasične gimnazije, ki si tudi malo gotovo, da nisi vsega premislil, preden si, ne. Se je lotil. Ja, zdaj jaz, to je tako en... Tukaj imam rad natančnost jezika, no. Sem pozoren na izraze, da je to vedno bil isti Janez. Absolutno, ja, se upravičujem. Pisem tako, razumem, kaj je bilo rečen in tudi verjetno včasih tudi sam tako rečem, no, ampak če se da, sem pozoren na to. To je vedno bil isti Janez, čisto zaradi te, ker je hotel v osnovi iste stvari. Sam, da tega mogoče takrat ni vedel. Ja, na škofijsko sem šel... Zdaj, ko rečem, da ne vem, zakaj je to deloma res, ker v bistvu nisem veliko razmišljal, tja je hodila sestra, vedel sem, da bi rad šel na gimnazijo, a pa neko srednjo šolo, ki ima tudi versko vsebino. Želimle so se mi zdele deleč, tudi zaradi prevoza, pa vedel sem, da že sestra hodi na škofijsko, da pač bo verjetno lahko skupaj hodila in tako. In je pa nekako lažja izbira. Tako, če bi izbiral še enkrat, verjetno ne bi šel tja, mogoče pa tudi... Malo tudi odvisno trenutnega navdiha. Zato, ker sem tako vesel stvari, ki so se mi tam zgodile večinoma. Čeprav mislim in sem že tudi takrat govoril, da mislim, da škofijska klasična gimnazija v marsičem tako zgreši svoje poslanstvo zaradi nekih idej, s katerimi se ne strinjam čist zaresno. Od tega, da je gimnazija klasična in da je to menda dobro, jaz bi pač rad videl, da je splošna gimnazija, tudi zaradi tega, ker imam rad fiziko in ker mislim, da tudi naravoslovci lahko ogromen prinesejo svetu in krščanstvu in tako naprej. Se lahko spustim, pa bova dolg po tem ostala. Pa si šel pa na elektro, ne? Tako, pa sem šel na elektrotehniko, zato, ker mi je to bilo zanimivo. In tudi še zdaj mi je to v bistvu tako en hobi. A si prej že kaj tazga delo hobi? Ne v smislu... tradicionalne elektrotehnike, da bi kaj skupi lotal pa neke žice vezal. Bolj v smislu tega, kar si ti študiral računalništva, ne? Ampak ta povezava v bistvu med programom pa fiziko. Pa realnim svetom. Tako ja, kaj se tle zgodi. Tako. Ki so zdaj zelo, zelo popularne. Ne? Ja, in to mi je tako pač blizu. Me zanima, nekak spremljam, kaj se dogaja, nimam časa, da bi prav se poglabljal, pa kaj delal na tem. Mi je pa zanimiv in vedno sem bil dober v fiziki in pa se mi je to nekak zdela dobra izbira, tudi zaradi te, ker pač perspektiven študij, sem šel tja. Pol pa, ko se je bilo treba usesti za knjige pa študirati, je bilo pa treba tudi razmisliti, zakaj to počnemo, ne. Pol hobi ni več dovolj, pol moraš imeti nek cilj v glavi.
Takrat v tem istem letu sem prevzel mladinsko skupino doma v Župniji in ko sem opazoval svoje kolege na faksu, ker škofijska kljub vsemu je nek mehurček, a ne, ne dobiš izkušnje srednje šole, ki jo dobiš kje druge. Čeprav tudi na škofijski se marsikaj dogaja, ampak je drugač. In potem sem prišel na faks, nisem bil presenečen, tako da mi je kaj presunal, ampak čist ta kontrast tega, kar so živeli moji kolegi na faksu, njihovih vrednot, pogleda na življenje, kaj je njim pomenil, da se zabavajo, da živijo na polno in to, kar sem jaz hotel predati svojim mladim v mladinski skupini. Zda bi toliko različni stvari, da sem, ker sem imel to mladino rad, me je skrbel za njih, kako jim povedati stvari in kako hoditi z njimi pa jih spremljati, da ne bi prišli v to, kar sem videl pa svojih kolegih na faksu. Ampak kot česa misliš, da izvira ta bipolarnost, ta res, ne vem, to si tako zdaj povedal skor, kad hodič pa bok. Sej mogoče celo malo je, ampak najbrž ni to, eni so za hodiča, eni so pa za Boga. Ne? Ampak kako da izbiramo tako raznolike poti, tako diametralno nasprotne, z istim ciljem? Vsi se hočemo imeti dober, ne? To je eno temeljnih eksistencialnih vprašanj, verjeten, že od začetka človeštva. Ne? Če se vsi trudimo za dobro, pa vsi mislimo, da delamo za dobro, zdaj, so res redke izjeme, ki vejo, da delajo zlo in se zato odločajo. Ja. Ampak velika, velika večina ljudi verjame, da dela dobro. Pa se ozreš okoli sebe, pa vidiš, koliko je enih čudnih pa slabih stvari. To je ono temeljno vprašanje, zakaj, kaj se tukaj dogaja. Jaz mislim, da vsi mladi, pa tudi vsi ljudje, v osnovi želimo isto. To je zdaj malo kliše, pa tudi poje vprašanje, kaj to pomeni, ampak želimo si ljubezen. Želiš se nekomu dati, želiš biti dar in služiti in vedeti, da to, da živiš, da je nekomu, da je za nekoga dober, da je nekdo vesel tega, da ni brez veze, da ni vse en, da si živ. Frankl se mi zdi, to zelo dobro opisal, a ne? Ko je rekel, ljudje mislijo, da si želijo srečo, v resnici si pa želijo razlog za srečo. Sreča brez razloga je v bistvu prazna, je pač neko ugodje, nek užitek, občutek, da ti je v redu in to zasledujejo ljudje, ker to je dobro, a ne? Do tega si želiš priti. Ugodje. Zadovoljstvo z življenjem, tako bi rekel, no. Ja, ugodje je malo plitva beseda, no, ampak ja, no, da bi se dobro počutil. In v naši družbi je zelo lahko do ugodja priti po ceni. Če pa to delaš nekaj časa, pa ne deluje več, ker si v bistvu zgubil razlog, ki ga iščeš. A ne? Mm-hmm. To je tist, ker je težko, ta krščanska pot je težka. In mislim, da smo pač zamenjali ugodje s smislom. In si prizadevamo za to, da nam bi bilo lušten, namesto da bi delali to, kar je smiselno, pa kar nas bo izpolnil. In ti si videl pač pot A pa pot minus A, kako te je to nagovorilo in k čemu te je ta goreči grm peljal? Razmišljal sem o tem res, kako tem mladim pomaga, ker sem jih imel rad. To je pač en nekaj, kar mi je bilo dano, da imam mlade rad, da bi rad njim pomagal. In sem razmišljal, kam jih poslati. Ker sem vedel, da jaz sem premal, da ne morem vseh doseči, vsaj ne na dolgi rok, da bi jih spremljal. In sem razmišljal, da je bilo, da bi bil en duhovnik, pa neka skupnost, ki dejansko živi za to, ki je lahko tam, ko ga rabijo. Ko sem videl, da duhovnikov nekak ni glih velik, je bilo moje vprašanje, dobro, kaj pa mene ovira, da bi postal duhovnik, pa bil tako za mlade. In nekih velikih ovir nisem našel, punce nisem imel. Ne, da si nisem želel družine, ampak to se tako pač vzel kot neko žrtvo. In ti ni bila velika, nisi dvomil v smislu tega, da ta žrtev je pa res tako velika, da... Je bila velika žrtev, ampak mislim, da brez velikih žrtev ne moreš narediti nečesa velikega ali pa res pomembnega in smiselnega. In tudi družina je v resnici zelo velika žrtev. A ne, pa če sem imel ta pogled, sej tudi če bom imel družino, dobro, mogoče se lepo sliš, pa bom pač imel eno lepo ženo, pa mi bom imela rada, pa bo skupaj kam šla, ampak imeti otroke je velika žrtev. Sam na zunanji strani, ne spati cele noči, pa ka so bolni, pa še na psihološki, ne, ki odrastejo, pa v bistvu te malo tako zavržejo, ne, kljub samo, kar si jim dal. Do tega se ne bo vrnila najverjetneje, ker je bilo prej, ne, ampak ti si eden, drugi od petih otrok, ne, vzraščal s štirimi
Ja. Sestrami. Ja. Tako da najbrž imaš tudi to podobo, ne? Staršev, ki... Ja, mislim, jaz ne bom rekel, tako sem prej grdo rekel, ne, da zavržeš starše, čeprav tudi to se ti lahko zgodi. Ne. Ampak tako vidiš otroke, ki si jim ogromen dal in ne znajo tega ceniti, ker tudi ne morejo tega ceniti, a ne? Ker so otroci, tako kot ti za svoje starše, ne moreš pokazati. Je dost samoumevno, ne, ja. Če... S tem, da šele pol, ko srečaš koga, ki ni bil tako ljubljen, ne, ja. Opaziš, da kaj so ti dali. Ne. Ja, sem vzel kot neko žrtev, ampak sem se zavedel, da na vsaki življenjski poti, če hoče biti smiselna, bojo žrtve. Mm. In sem pa šel v bogoslovje s tem nekim pogledom, da bi rad mladim, da bi bil za mlade, tudi z enim, ne bom rekel, vizijo Don Boska, ker se nisem odločil za Salezijance, tudi zaradi tega, ker to je zanimivo, ker me to doskrat ljudje praša, zakaj pa nisi šel v Salezijancem, če je toliko mladina ti pomembna. Ker sem imel nek pogled, da mladi, ki so v Salezijanskih župnijah, že imajo take duhovnike. Jaz bi pa rad mladim, ki nimajo stika s Salezijanskimi župnijami, pa z oratoriji, pa z, ne vem, gimnazijo v Želimlah, tem mladim, pa vsem na nekih normalnih župnijah neki dat. Veš, kakšno kritiko Salezijancev si zdaj s tem rekel, ne? V smislu, da oni imajo določene strukture, kjer se to dogaja, ne gredo pa ven. To si zdaj implicitno povedal, pa provociram te drugače. Ja, sej, to je bil moj pogled takrat, a ne? Aha. Tako, bil je tudi nepopoln in z nekim neutemeljenim upanjem, da v škofijski cerkvi, pa v škofijski strukturi bom pa lahko to naredil. Bo pa tega več, hoje ven. Ne, da bo več, ampak da bom lahko bolj svoboden in da bom lahko to naredil, a ne? Kar se je pol izkazal za, kot sem rekel, zelo neutemeljeno. In ko sem prišel v bogoslovje, sem bistvu tam srečal ljudi, ki so bili zelo upeti v neke strukture, ki je njihov pogled na cerkev in duhovništvo bilo zgrajeno na drugačnih temeljih kot moje ideje, tako bom rekel. In sem bil razočaran nad tem, in to sem tudi zelo iskreno povedal. Večkrat. Ja, tako svojim sobogoslovcem kot vodstvu. Mm. Da jaz mislim, da to, kar se tam dogaja, ni cerkev, ki jo je imel Jezus v mislih. Tudi, da se jaz osebno počutam slabo, da pogrešam pastoralno dejavnost, iz kjer sem zrastel, zdaj mi je bila pa nekako vzeta, in da težko rastem naprej. Če so mi odrezali korenine v tem smislu. Se zavedam, da moja korenina je vedno Jezus, ne? Ampak tudi on prihaja po nekih kanalih. Najbrž pa prej, ko so govorila o delati pa biti, ne, so bolj delali na to, kaj boš ti bil, ne, kaj boš delal. Ne? Taka je bila razlaga. Aha. Ampak vsa pravi, pozornost... Se pravi, ti se s to teorijo strinjaš na nek način, sam pol ni bilo... Ja, jaz se strinjam, meni se to zdi zelo dobro zastaviti vzgojo bogoslovcev najprej na to, kaj ti si in še lepo sledi, kaj boš delal. Samo težava je, če se to zgodi samo v besedah, pa se pa v bistvu vedno ukvarjaš samo s tem, a je zdaj nekdo prišel nekam, a ni, a je naredil prav, ali ni, a je on na študiju, na faksu naredil vse kljukce, ali ni. In te ne zanima, kaj v resnici on doživlja, kaj je. Tako, kdo... Kaj se v njem dogaja? A ne? Zdaj najpogostejši naslov, ko v bistvu tebe intervjuvajo, je vrgli so me iz semenišča. Ne? Jaz tazga naslova ne bom dal že zato, ker bi se preveč ponavljal, ampak vendarle je to zelo pomembno pri tep, ne? Da nisi šel sam, ampak so te vrgli. Ne? Se mi zdi, to ti je kar pomembno. Ne? Mogoče. Vsekakor mi je bilo pomembno, ko sem bil tam. Ker to je tudi en razlog, da sem toliko časa ustrajal. Sem kar dolg rabil, da lahko to zdaj tudi priznam in povem iskreno, je bil ena trma, ker sem videl, da se ne strinjamo in sem videl, da sem jim trn v peti, ampak sem rekel, če nočete, da sem tukaj, me boste odslovili, jaz sam ne bom odšel. In tudi, če je Božja volja na nek način, ne? Zdaj, če bi prepoznal, da je Božja volja, če bi res nekak videl, spoznal, začutil, da to ni to, bi odšel sam. Ampak v tistem okolju sem jaz bil preveč zmeden, da bi zmogel razločevati zares.
In zato sem razmišljal na tak način, jaz na zadnje, ko mi je bilo jasno, ko so bile stvari dovolj mirne, da sem slišal Božji glas in vedel, kam me hoče pelati, sem se odločil za bogoslovje. Tukaj sem pa zmeden. Dejansko ti bogoslovje ni več omogočalo razločevanje, ali kaj hočeš reči? Ja, mislim, počutil sem se zmeden. In sem to tudi povedal, a ne, sej, to je tudi bil na koncu en od razlogov, da sem bil odslovljen, sem rekel, ti nisi zihar, a ne, ti nisi gotov glede svojega poslanstva. In sem rekel, ja, res nisem. Mislim sicer, da je to tudi zato, ker to, kar se tukaj živi, ni to, kar živi duhovnik. In če se nekdo tukaj ne počuti dober, še ne pomeni, da ne bo dober živel kot duhovnik. Jaz mislim tudi marsikakšen župnik, pa duhovnik, ki je zelo zrel in srečen v svojem duhovniškem poklicu, če bi ga postavil v bogoslovje, bi bil izredno nesrečen. In to je tista težava, ki sem jo jaz videl. Ne? Zato nisem mogel razločiti. Jaz sem vedel, da se v bogoslovju ne počutim dober. Nisem pa vedel, a bom kot a duhovnik... A to zdaj pomeni, tudi za naprej, ali ne? Ne? Tako, ja. Vedel sem, da rad delam z mladino. Dober mi je bilo, kadarkoli sem šel na kakšno župnijo. Tudi, ko sem bil na pastoralni praksi v Preski, sem se tam zelo dobro počutil in tako nekako zaživel spet. In zato mi je bilo težko, a ne? Tudi zato nisem šel, ampak je bilo pa tudi neki trme v tem smislu, če hočete me odsloviti, pa me boste odslovili. Zelo pa omenjaš tudi ignoriranje nekih določenih velikih problemov, ne? V smislu kakšni medsebojni odnosi, pa da ni bilo zares ta pravih pogovorov, ki so bili tudi, bi morali biti, pa tako, ne? Ja, v bogoslovju je... Takrat, ko sem jaz bil tam, bom tako rekel, je bilo velik težav in stvari se niso reševale. Kako je zdaj, tega ne vem. Vem, da so neke stvari drugačne, tudi deloma se je zamenjalo vodstvo. Ni šlo samo za moj pogled, no. Dejansko je šlo za ljudi, ki so tudi dostkrat odšli iz bogoslovja in se zdaj kaže in tako za nazaj, da so me resne težave tam, pa tega noben ni naslovil. In meni je nek pokazatelj, koliko bogoslovje zgreši, tudi to, koliko mladih duhovnikov izstop oziroma zapusti duhovništvo zdaj v zadnjih letih. Očitno niso bili pripravljeni. In tudi, ko se pogovarjam z mladimi duhovniki, ko smo pač v stiku, ko smo bili skupaj v bogoslovju, ne, so nepripravljeni. Povejo, da niso bili pripravljeni na to, kar se zdaj dogaja, ko so duhovniki. Kakšni so z veseljem duhovniki, kakšni tudi ne tok zlo in to je tist, kar me skrbi, ne? Ker nekdo, ki se v bogoslovju počutil zelo dober, mislim, da ni najboljši izrezan za škofijskega duhovnika, mogoče za redovnika, ne? Ker v bogoslovju dejansko je en tak redovniški sistem, ko je nekako vse za zunanje stvari poskrbljeno in tak okvir. Škofijski duhovnik ni to, vsaj v mojem pogledu, ne. Si pa omenil, kaj je en odnos, ki se ni rešval, ne, z enim... Ja, zdaj pač en moj sošolc se je tako zelo, zelo nezdravo navezal name, ko najprej je šlo za en pasivno agresijo, ko se nisem dovolj družil z njim, pa sem se družil z ostalimi, pa je šlo za neko zasledovanje, tako da vedno pri vseh stvarih, ki so bile, je mogel sedeti, biti zraven mene. Hkrati pa... tudi neka trma, kakšen tak polglasen, nesramen komentar iz njegove strani. Bi so res neko iskanje pozornosti na zelo nezdrav način. In to so ne samo, da sem jaz povedal. To so predstojniki sami videli, a ne se to se videli. Tudi kdo, ki je bil v tem času v bogoslovju, ga lahko vpraša nekdo, pa bo točno vedel, o čem govorim. Ja, te stvari se pač niso rešvale. Ne, sem šel zelo direktno pol do predstojnikov, pa rekel, ali se bo to kaj rešil, ali boste kaj naredili, mislim, ta človek ni primeren, ne, za voditi neko župnijo. Ne zaradi tega, ker bi zdaj jaz imel kaj proti njemu, ampak ker je videti, da ni zadovoljen, da ni srečen in mu je treba pomagati, ne. Moj cilj nikoli ni bil, zdaj pa morate njega odsloviti. Jaz sem rekel, pomagajte mu, da nekako predela. Jaz mu ne morem, ker jaz sem preveč upet v tem. Pa so se zelo veliko pogovarjala, sem si poskusil vzeti čas in tako. Gotov sem naredil tudi kaj narobe, ne. Nič od tega se v bistvu pol ni reševal. Pa ni bil to edini, to je pač moja izkušnja, ne? Ni pa bil to edini tak primer. Pa tudi tisto me je presenetilo, da ko si šel eno leto na razločevanje, se pravi, da praktično nimaš stika, čeprav razumem, da potem sploh niso poželi sadov tega razločevanja, ampak so ti kar dali
Že, ali, to je bilo, to bilo čist tako, tole, to sem razumel iz enega intervjuja. Ja, vse je bilo v tem, mislim, jaz mislim, da vsekakor ni bilo dovolj pogovora, da bi nekdo lahko, a pa da jih je sploh zanimal za res, kaj imam jaz zapovedati. Ampak se to ni presenečen, če jih prej ni, tudi po letu razločevanja ni, a ne. Ja, na leto razločevanja sem jim posel na župnijo v Domžale in zanimivo je že to, da zdaj, mnenje so pridobili od mentorja, se pravi od župnika. Tam sta tudi dva duhovna pomočnika, s kjerima sem sodeloval, nijo ni noben nač vprašal. Tudi županov, s kjerimi sem imel stike v skupinah, od družinske kateheze do zakonskih skupin, pač mladincev, veruka. Ni bilo nobenega posveta, ne? Vse mnenje je bilo mnenje mentorja, ne župnika. Mm. In se to ni nič nenavadnega, ne? Tako se pač delajo stvari. Že to je težava, da se občestva v resnici ne vpraša. Ampak tudi mene, no tudi z mano, en pogovor sva imela z rektorjem sred tega leta razločevanja, pač prišel pogledat na obisk, se vse malo pogovarjala. Na koncu leta sem imel po bistvu pogovor z škofom, en tak mal daljši, oziroma nad škofom, no, ne bo kdo. Se čutil prizadet ga preveč. In v tistem pogovoru sem imel občutek, da me želi slišati, ampak ne zmore. Da je on v neki predstavi cerkve, kjer ne more razumeti, kar mu razlagam. In mi je tudi tako dosti iskreno povedal, da me doživlja kot enega jeznega človeka, kot najstnika, ki pač jezen na cel svet, ali pa na vsaj tist del sveta, ki šteje, torej na cerkev, to so bile njegove besede. In da on tazga duhovnika ne rabi. To je bil njegov zaključek. Moj odgovor je bil, da jaz nisem duhovnik, pa tako nisem bogoslov zato, ker me rabi škof, ampak ker bi rad cerkvi nekaj dal. Da sem pa res jezen in da se mi to ne zdi nič narobe, dokler verjamem pa prečiščujem to jezo, da je upravičena. In tudi nisem besen, da bi unečval stvari. Jih pa povem, zaenkrat oziroma do takrat sem tako, tudi vse, kar mi je bilo naloženo v pokorščini, sprejel. Razen, tako, nisem, kar se tiče urnika v bogoslovju, nisem obiskoval svetih maš v bogoslovju, ampak to v veliki meri zaradi tega, ker me je preveč bolel, čustveno me je iztiral, ker je bilo iz, pač v pridigah govorjeno o neki skupnosti, bratstvu, ljubezni in skrbi za nas bogoslovce. Vedel sem pa, kakšna je zgodba zadi, kaj se v resnici dogaja. Je to bilo res ta jeza pol, ne? Ja, ko gledam nazaj, se dejansko dogaja duhovna zloraba iz strani vodstva. Zloraba ne sam nad mano, ampak nad vsemi, ki smo bili tam. Ker je bilo iz pozicije neke duhovne avtoritete v pridigi govorjeno o tem, kakšni bi mi mogli biti, pa je hkrati že med mašo ravnanje tega človeka bilo čist nekaj druzga, z nekim metanjem knjig na stole in mimiko in tako naprej. No. In jaz sem se pač odločil, da bom se teh maš ne udeleževal, tudi zaradi tega, ker je ta bogoslovc sedel zraven mene in sem praktično celo mašo mogel poslušati njegove polglasne komentarje o tem, kakšen prasec in hinavc sem. Ne. In to so predstojniki vedeli. In pol, ko se ni nač rešil, sem rekel, da svete maše pa res ne rabim tako doživljati. Tako da to je bilo nekaj, kjer tako bi lahko rekel, da nisem bil pokoren, sicer sem pa načeva naredil, kar se od mene pričakval. Je bilo pa čisto eno novo obdobje, ne? Najbrž se pol velik časa iščeš, ti si pol kaj kombi vozil, si rekel. Ja, jaz sem takrat, pol ko sem bil odslovljen, nisem mi glih svet podaril, no? Tudi zaradi tega, ker sem pričakoval, da se kaj tazga lahko zgodi. Bil sem presenečen, ampak po eni strani tudi olajšan. Tako, imel sem mešane občutke, no, tako dobre kot težke. Po eni strani sem vložil veliko časa in truda in želel sem iti v to smer, pa so mi bila po v bistvu 5 letih, ko sem jih investiral tja, zaprta vrata, brez da bi lahko karkoli odnesel oprijemljivega. Malo tako, če gledaš tako kot življenje, kot računalniško igrco, te ene dva levela nazaj vrženo. Tako ja, dejansko sem se znašel, v bistvu brez vsega, brez nekega vidnega napredka, tam, kjer sem bil 5 let nazaj. S tem, da še stiki so bili, ne? Drugi tako, so šli drugam. Še, ja, še stike sem zgubil. Ker zato sem rekel dva levela nazaj. Ja, ker sem v bistvu ja, malo zgubil stike s prijatelji, s tem, kar sem delal, čemer sem bil dober in sem mogel pr v bistvu, ja, 25. začetku, da bi bil
kot da bi glih končal gimnazijo. Ne? Mm-hmm. Tako nekak. Je pa res, da se... Da no, fakt si imel že skoraj narejen, ne? Ja, ampak sej uporabnost teološkega faksa je tudi blizu ali enaka nič, ne? Ja, vendar le je nekaj, ne? Pač ja, je stopna izobrazbe, če bi hotel tako iti kaj nekam. Te poslušam vso tvojo filozofijo, vso tvojo psihologijo, najbrž ni vse sam z faksa, ne? Pa itak vemo ja. Vsi, da tist, kar te faks malo zrajca, pol greš še sam študirati, ne? Ja, jaz bom tako rekel. Pa brez zamere vsi, ki se trudijo na teološki fakulteti, ampak meni teološka fakulteta ni veliko dala. Mal v smislu filozofije, da sem jo začel drugače doživljati, kot si rekel, da sem pa jo sam raziskal. Drugač pa kar se tiče teologije in svetega pisma, sem pa veliko več bistvu dobil od kje druge, čist sam ali svojim razmišljam ali tako. Vse to mogoče je malo vloga teologije, ne, ampak hočem reči uporabnost faksa, da bi dobil neko službo, da bi se nečesa lotil, a ne, da bi lahko rekel, ja, imam teologijo narejeno, pa bi mi nekdo rekel, če imaš to narejen, pa, a ne, dobrodošel. V tem smislu, a ne, pa če bila tudi to ena investicija, ki mora spet veliko investirati, da spoh kaj začneš pobirati, ja, a ne. To je res, ja. Ko smo mi poklic mladinski delavc razvijali s kolegi, je bilo prvo vprašanje, da ga registriraš, ne, kot poklic, koliko je pa služb za te ljudi. Smo mogli dokazvati, da 1000 ljudi v Sloveniji to dela, pa da nima nobenega poklica iz tega področja, ne? Medtem ko to, kar si pa ti rekel, ne? Pa če si izven duhovništva in redovništva, ni 1000 ljudi v Sloveniji, po moje, ne? Ki bi ne. Delali teološke poklice. Ne, gotov ne, 1000. Ne? Tako da v bistvu mi je zanimivo, no? Koliko smo mogli mi bolj natančno utemeljevati ta svoj poklic, kot ga morajo pa teologi. Ja, zdaj teološka... Skozi število delovnih mest. Ja, teologija ima pač tradicijo, ne? Da je ena od prvih fakultet na univerzah nasploh in je to pripada in se mi to zdi prav tudi. Ja, ja, sej meni tudi. Ampak je pa res, da to ni izobrazba za določen poklic v bistvu, si ga moraš nekak sam narediti. Ja, in pol sem v bistvu si rekel tako, da eno leto ne bom nobene večje spremembe v smeri v svojem življenju delal. Ne bom, ne vem, začel s kakšno punco hoditi ali pa tudi šel kakšen red ali pa drugo škofijo, ker to bi bile možnosti. Ja, ne, če bi res se odločil, hočem ustrajati kot duhovnik, bi lahko šel kot nek redovnik ali pa v drugo škofijo. In tisto leto sem pol prek študenta delal dve stvari v enem skladišču, pa eni založbi, pa razvažal sendviče po Sloveniji v kombiju in ta to delo mi je bilo takrat zelo lepo v bistvu, videl sem veliko Slovenije, tudi ful rad sem za volanom in pa sem tako poslušal podcaste, malo molo premišljeval. V času, ki sem ga imel, smo pa v bistvu pol v tistem letu malo zagnali, postavili to, kar je zdaj luč.si in nekak konc leta, junija, kdaj je bilo, smo ustanovili podjetje. In dohodka je bilo od prodaje teh delovnih zvezkov in DVD-om v prvem letu nekak tok, da smo rekli, če to še malo povečamo, če nam uspe, je to glih lahko za enega zaposlenega. In sem jaz rekel, dober, pač in sem se zaposlil tam. Smo pa pol tako... Je pa to v bistvu področje, če prav razumem, birmanske pastorale, je bilo tisto jedro. Tako, ja. To so bili birmanski učbeniki. Kar je treba tudi se ful potruditi, da to dobiš, ne? In ja, to je veljavno, ne? To je... Ko to že je, temu reče? Da dobiš imprimatur. Evo, te besede, ne vem, če sem ga je zapomnil. Ja, to je v bistvu bil preveden program iz Amerike, ki sva ga z Domnom Golobom, ki je pa tudi bil soustanovitelj firme, kupila že par let preden so bila oba v bogoslovju v bistvu. In sva ga prevajala čist za lastne, tudi kupila sva ga za lastne potrebe. Za svoje skupine, ki sva jih vodila, da sva ga tam uporabljala in pa sva ga počas prevedla. Jaz sem v bistvu prevajal videe za svoje skupine, Domen je bolj nekako organiziral še prevod tega delovnega zvezka. In ko je bilo narejen, sva hotla to pač ponuditi v Sloveniji, ker ni glih veliko dobrih učbenikov za birmance v Sloveniji. In sva hotla to ponuditi, sva šla do naših katoliških založb, pa nobena nekak ni pokazala interesa ali pa nekega upanja, da je od tega lahko nekaj je.
Pa so rekli, nič, pa bo pa samo založbi to izdala, pa sama založila. In je bilo treba, ja, dogovarjati se z Američani, da smo sploh dobili licenco za prevode, pa izdajo, pa pol na škofovsko konferenco za imprimatur, pa potrdilo, pa pol reklamo narediti, pa sploh prepričati ljudi, da nismo protestanti. To je bil pomislek, čeprav protestanti nimajo birme, kolikor je meni znano. Ne. Ampak ker ja. Tam je birma tako, prav omenjal. Ja, to je prav moje potovanje proti Birmi je podnaslovni. Tako da, ja, je bilo velik dela vloženega. Po, ko smo naredili firmo, je pa tako, pa smo iskali, kaj bi še poleg tega, ne, da nimaš tako sam enega konja v dirki, ampak da malo razšireš področje. Ne. In ideja je pol bila neka molitvena aplikacija, ki bi bila hkrati tudi izobraževalna, nek portal za verne ljudi v Sloveniji, ampak pol, ko je bilo že nekaj časa vloženega v idejo in zasnovo in tako naprej, smo gotovili, da je to čist prevelik projekt. In smo to upustili in pa smo se lotili prevoda še enega drugega programa v Sveti Maši, pa tudi to ni šlo tako hiter, kot smo mislili. In pa v bistvu eno leto bilo okoli, pa še COVID ni bilo. Prišel, ne? Tako, pa je še COVID prišel in so odpadali duhovni vikendi, ki smo imeli rezervirane. Kako so bili pa te duhovni vikendi, a to ste po teh učbenikih delali z župnijami, ali kaj? V bistvu so župnije, ki so uporabljale te učbenike, bile v stiku z nami in smo ponudili, lahko naredimo kot dopolnitev tega še nek duhovni vikend za vaše birmance. In eni so se za to odločili, smo imeli že rezerviran neki terminov, neki vikendov, pa je prišla korona, je bilo treba vse odpovedati, to je bil pač tudi izpad nekega predvidenega dohodka. In pol se je v bistvu pokazal, da ne bo denarja za mojo plačo in sem odprl in SP. In prideva pol še do SP-ja in do prvega vprašanja serijskega podjetnika. Ja, ja, tako, takrat sem pol mogel odpreti SP, zato ker s temi olajšavami, ki jih prvo in drugo leto ima SP v Sloveniji, smo pol uspeli nekako zvoziti, koliko leto pa pol v bistvu imam SP. In v tem času sem upal, da se bo pokazal tako kakšna druga priložnost in se je, Bogu hvala, tako da zdaj nekako me ne skrbi več tok zlo, samo preživetje, pa včasih je bil res tako, da nisem vedel, če mu lahko davke plačal nasleden mesec, ne. Ja, ja. SP vedno štarta s 500 evri minusa. Pa sem, na ampak mesec, zdaj, ja, zdaj nekako je mal večja stabilnost, prav zelo velika, pa še vedno ne, kar je tudi dobro, ker pa se moraš nasloniti na Boga in gojiti vero. Ne. Ška pa me mal matra, ker sem sam kot mladinski delavc opažen, koliko se producira urodi, nihče pa skor zares ne želi biti z mladimi. Ne. Tudi denar, ne, se lažje dobi za produkcijo nekega urodja, kot pa za biti z mladimi. Ne. Tukaj me mal matra, ne, produkcija urodij proti biti z mladimi. Ne. Ti vendarle bolj ali manj produciraš urodja. Ne. Ne več. Je, mislim, luč.si, ja, je, so večinoma urodja, to, kar je se vidi na spletni strani, kar pa jaz delam, je v bistvu večina mojega dela in delovnika je biti z mladimi ali pa pripravljati stvari za to, da sem z njimi. Aha. Se pravi, vodenje duhovnih vikendov, delavnic, mladinski skupin in tako naprej. So urodja pomembna, no, jaz rečem tako, a ne, za ta naš program birmanski, zdaj, ki je bil lih Tour de France. Če bi se tadej Pogačar odpravil s ponijem na Tour de France, ne bi velik dosegel. Pa je lahko najboljši kolesar. Ne. Orodje, ki ga ima katehet, ni toliko pomembno kot bicikl za kolesarja, ampak je pa pomembno, kaj uporabljaš, kaj imaš za roke prijeti. Mislim, da ni brez vrednosti ta orodja, da niso brez vrednosti. Je pa tudi res, no, tako, če sem čisto iskren, da jaz jih ni imel, ne? Ja, pa tudi jaz jih ne uporabljam vedno. Svojih urodij. Verjamem, da so dobra, ampak večinoma skupine pelam brez teh stvari. Mislim pa, da tako, niso vsi kateheti take vrste, da bi to lahko počel. Jaz to gledam kot bergle. Dejansko pač rabaš jih in pol počas jih odvrčaš, ne? Ko ti urodje pride v niti ne v veščino, ampak v attitude, ne, v odnos. Najbolj pomemben za vodenje je odnos, ne, ja, na tvoje ja, veščine. Ne. Ja. In ko ti orodje pride do odnosa, kaj najtežjega, najtežjega je vzgojiti, ne, pri sebi in pri drugih. Ne. Ja, takrat ga pol odvržeš. Ne. Ja, jaz programe v bistvu dostkrat vidim kot eno vezivo tega, kar delaš z enim človekom, ker da ti da eno strukturo, tako,
nekaj, na kar se lahko primeš in okrog tega zgradiš, kar pač gradiš. Si pa pol tudi poskušal že z vloganjem in moram reči, da si kar všečen vloger, se te z veseljem vidi, ne? Kako je zdaj s tem vloganjem? A to je vloganje za te oznanjevanje ali je reklama ali je oboje ali je v bistvu, a ne, kaj to je težko zmonetizirati, ne, težko je preživeti od tega? Ja, v Sloveniji sploh, ja. Ne, ker pač ni nekega upanja, da boš imel toliko gledalcev, da boš od tega imel nekaj sponzorje. To ali pa, da boš mogel testirati izdelke neke, kaj pa boš s tem kot ja. Pastoralni ja. Delavec, ne? Ja, no, se to pravi, za to področje, ja, za to področje, s katerim se jaz ukvarjam, ni, tudi sponzorjev ni, a ne, to vsej. Vlog je, mislim, vlog je bil v adventu prejšnje leto, kot program ja, za si. To si bil res intenzivan, na to si sprot snemoš vsak dan. Ja, zdaj... Si si cel advent za to vzel. V bistvu, ja. Se to ni bilo toliko načrtovano, kot je to tudi malo posledica mojega odlašanja. In smo pol naredili že reklamo, da adventni program bo in tako. Zato, da te prsil, ne? Zato, da sem se prsilil, da pa zdaj mora iti to ven, ne? Ker malo moja ovira je tudi perfekcionizem, se sicer poskušam malo tega tako ga regulirati, ampak dolg časa nisem snemal stvari, ker sem razmišljal, ja, to bi mogel še drugač, pa boš bi mogel povedati, pa se boš pripraviti, pa ne vem še dost. Pa. Ja, ja. Ampak pa sem enkrat rekel, ja, zdaj pa dost, no. Mislim, nekaj pa moreš od sebe dati, tudi ljudje okoli mene so mi rekli, pa daj... Dovolj dobro tako, je. Ja, tako, ja. In pa sem pač posnel ta program. Ni pa tako, zdaj za Instagram, za luč.si še posnamem kakšen reel na vsake tok časa. Rad bi jih večkrat, pa se pol ne spomnim ali pozabim. Ampak je, video je meni veliko bližji bisu kot podcast. Audio. In tudi, če bi podcast snel, bi gotov bil zraven video, ker najraž delam v živo. Bolj trend, jaz upam, da me ne bo to povozil. Ne? ja, no, ne vem. Jaz najbolj močen sem v živo, ker se mi zdi, da imam dokaj razvito tudi nebesedno komunikacijo, pa pomemben mi je tudi tako uživo videti človeka na drugi strani. A ne? Zdaj, v videu tega ne moreš in to mi je bilo tudi zelo težko v bistvu, ko sem snemal. Ker si moreš sam predstaviti neko ciljno publiko, kdo te zdaj posluša, na kaj v bistvu odgovarjaš. In to je tudi en, ja, težava, no. Tako, ker sem skozi razmišljal, pa se meni noben nič vprašal, kdo sem zdaj tukaj, ker neki se postavil, pa rekel, zdaj vam bom pa jaz nekaj povedal. Ampak, ja, no, sem skušal imeti pred očmi te ljudje, ki so mi dejansko to rekli. Stranke si pa poznal potencialne, ne, saj nisi bil zelo zadovoljen s svojo prodajo, ampak vendarle, ne, nekaj 10 župni pa je, ne. Za birmanski program. Ja, mislim nasploh, za vse, kar dela luč.ka si, ja. Konc koncev domnevam, da... So to podobne župnije pol, ne? Ja, ja, ja. Večinoma so kar iste, ja. Pač tvojih strank je recimo nekaj 10, ne? 50 recimo, ali kaj ta zato. Ja, to je zelo težko ocent, koliko ljudi uporablja ta program, ker velik župni uporablja samo videe in ne naročijo pol vsako leto delno izvesko. To si tudi taki, ki so delno izveske naročili enkrat, pa jih uporabljajo tudi za naslednje generacije iste. To se nam sicer ne splača, ampak jih razumem. Mislim, je modra poteza, ki bi se tudi jaz verjeten poslužil. Če... A da bi sam kopiral oziroma printer? Ne, ne, ne. Ampak čist tako, da enostavno jih ne izpolnjujejo ali pa izpolnjene dajo naprej, ker ni bistven tist dela. Sem vedno vesel tistih, ki kupijo delovne zvezke, tudi če sam zaradi tega, da podprejo naše delo, ker to tudi marsikdo reče, ne, da pač... nas hoče podpreti, da je vesel tega, kar delamo. Z dostimi smo res tako tudi v osebnem stiku, no, se te poznamo. Najboljš, ja. Vem, kaj delajo, tudi povejo kakšen feedback. Ker to je pri prodaji zelo pomembno, a veš, da ti poznaš ja. Svoje kupce zelo dobro in da imaš z njimi odnos. Ne? Ja, sej verjetno je to tudi težava, da ne dosežemo več ljudi, ker nas pač ni toka. Ne? Jaz sem v bistvu delam več ali manj sam marketing, prodajo in dosežeš eno količino več, pa težko. Da bi pa v tem zadnjem delu šla še na stanje mladih, kaj je tisto, kar zares potrebujejo po tvojem? Oziroma, kaj jim ti želiš dati? Vprašanje za milijon dolarjev. Če sem zelo klišejski pa splošen, bi rekel, potrebujejo ljubezen. Ampak to zelo resno mislim.
dejansko to, kar jim jaz želim dati, da jih imam rad. En citat, ki mi je zelo blizu in se ga skušam držati, je Don Bosco stavek. Ni dovolj, da imamo mlade radi, mladi morajo vedeti, da jih imamo radi. Če mladi tega ne vejo, če se njim ne zdi, da jih imam rad, pa ne tako v nekem trenutnem smislu, ker sem naredil nekaj, kar pač ni všeč. Ker to se tudi tako od otrok do staršev zgodi, čeprav imaš kot starš rad otroke, ampak včasih se njim zdi, da jih nimaš, ko si nekaj prepovedal. Ampak da, tudi da jim čist rečeš, ej, rad vas imam. Zato sem tukaj, ker vas imam rad. V petek zvečer, ki bi lahko karkoli drugega delo, pa ne da bi jim očitala, da se zdaj oni počutijo neki dolžne, ki si tam neki bil za njih, ampak pomemben mi je vam pomagati v življenju. To, kar vam govorim, je za vaše dobro. In res iskreno upam, da vam uspe v življenju. Čeprav s tem stavkom si pa že šel mal v uno, ne, veš, sej, to vse delam v tvoje dobro. Ja, no, ampak sej, če je iskreno, je to res, a ne? Mislim, moraš pa res tudi vedno sebe preverjati, a res to delaš v njihovo dobro. Ja. A to delaš zaradi tega, ker se ti ob tem dobro počutiš, ker ti rabiš ta nek feedback, da si nekomu pomemben in je v bistvu ful pokroviteljsko. Prej, ko so se pogovarjala, mi je bila zanimiva ta teza, no, da pri delu z mladimi eni iščejo svoje občutke, ko jim mladi jajo iz roke, eni pa res delajo z mladimi. Ne? Ja, in to, se to je tudi meni bilo doskrat očitano v bogoslovju, a ne? Zakaj pa toliko dela z mladimi? Kaj? Se to je lušten. Sam, ne vem, meni se zdi, da je veliki večini ljudi bolj lušten delati z odraslimi kot z mladimi. No? Se bom tako rekel, no, tudi jaz, zdaj bo to mogoče zanjati, da si malo nasproti, ampak bom prišel nazaj. Najlažje mi je bilo delati z zakonsko skupino. Ko sem en duhovni vikend za zakon. To so bile počitnice zame. Jaz sem prišel, v bistvu sem pripravil neko vsebino, ampak sem prišel, ker sem navajen delati z mladimi, ker moraš jih res spodbujati pa vodati. Ker sem prišel, jaz sem povedal par svoj stvari in smo se pogovarjali. In sem tudi jaz imel nekaj od tega. To je lahko, mislim, to prideš in sodelujejo, so ljudje, ki hočejo tudi sami neki dati in imeti in tako naprej. Pri mladih je tega v bistvu zelo malo. Ne? Zelo redko slišaš kakšen hvala iz njihove strani. Mal je feedbacka, ne? Ja, je doskrat se zdi koliko eno Sizifovo delo, tudi zaradi tega, ker se generacije hitro menjajo, a ne? Ti pa hitrejše so spremembe, ne? Ja. Ne vem, gre nekam, dobi neko drugo klapo, pri zakoncih ni toliko tega, ne? Ja. Ni s tako veliko hitrostjo. In tudi veliko je takih odpadov, ki res osebno, mislim, prizadenejo in zabolijo, a ne? Nekdo, ki je rad hodil, ki se je bil vesel, ki je pa re, ja, dobi neko družbo ali pa enega fanta, punco in ga nikoli več ni, a ne? In tudi začne živeti čist drugač kot to, kar si mu poskusil dati, a ne? Ja. V tem času, ko si bil tam. In je zelo boleče delati z mladimi. Spet Don Bosco, a ne? Je rekel, ko boš če hočeš delati z mladimi, jim moraš dati svoje srce. Ko jim boš dal svoje srce, ga bo izlomil. Ampak ko ga bo izlomil in boš ti še vedno tam, potem ti bo pa dal svojega. In to je tist, zakaj je lepo delati z mladimi. Ker ti res dajo srce. Se more pa res prej zgoditi to, da ti zlomijo tvojega. Da te preskusijo, a ne, ker so iščejo tudi tvoj odziv, ne? Ja, in zato, a ne, rabijo ljubezen. Ne vejo tega mogoče na tako razumski ravni. Čutijo pa in to tudi probajo tako intuitivno. V bistvu probajo mejo, a telo dost prizadenejo, da boš odšel. Ali boš ti tam tudi, če so te prizadel in jih imaš v resnici rad in ti v resnici mar za njihovo dobro. In to rabijo. Pač, da si na voljo za to, da te prizadenejo, pa boš ustrajal. Pa nekaj, kar jaz tudi zelo verjamem, da rabijo biti slišani. Ne, ne rabijo biti samo, zelo je problem, ko ti jih popredmetiš v tem smislu, da delaš z njimi, tako kot v šoli. Ne. So številke, so ocene. Ja, ja, ja. Se pravi, da to, kar si je on te preku, je imel tudi impact na te. Ne. Ja. Se pravi, to je ta zlomljeno srce po moje, kar si rekel. A veš, to, da ne to, da boš pač ti kamen, ne? Mislim, da je Gariol enkrat, ali kdo že zelo dobro uporabil izraz tist, ki je pol un kozu bil v grmu, ne? Ko je Abraham Izaka daroval. Ne? Grm ni kamen, ne? Ni pa tudi nič. Ne? Je ravno prav mehko, da ostane zakoreninjeno not, ne? Ja. Ampak ga pa lahko tudi polomi. Ne?
To je, ja, da je tudi, ko je medgeneracijsko sodelovanje, recimo, najpogostejša forma je, da pridejo otroci v dom za ustarele za pet. Uh-huh. Ne? Se pravi, oni so v neki igrani vlogi, uh-huh. ne? Oni pol ta starejši jim kaj povejo in so malo pokroviteljski in tako uh-huh. naprej. Ne? Kdo jih pa res sliš? Ne? Ja. To je, kdo mlade za res sliš? Ne? Zdaj, to je kaj Galimberti. Ne? Mladi živijo le po noči, ker jih po dnevi nihče ne potrebuje. Ne? Mm-hmm. To se mi zdi tako dati mladim, da jih boš potreboval. Tudi ko jaz poslušam Goreče grme v mojih podcastih, rečejo tako, moj prvi Goreči grm je bil, da me je tale poklical in mi rekel, ti bi pa te prosil, če bi mi vodil tole skupino, ali pa kaj tazga. Ne? In tudi pri tebi sem tako en čist prvi Goreči grm, če sem te prav razumel, a ne, da ti je nek, če prav razumem, duhovnik za upo vodenje skupine, to je bil zate otvoritveni Goreči grm. Še pred tem sem bil v skupnosti mladih za Kristusa Aha. voditelj Aha. in tam so me tudi tako, pač drugi voditelji povabili, da bi tudi Inicirali. Jaz vodil. Ja. S tem, tam je tako, da so voditelji več ali manj podobno stari kot ti, ki jih vodijo. Tako da ni bilo to v smislu zdaj nekega starejšega človeka, ki bi mi rekel. Ampak to se mi zdi res dobro, ja, to, kar si povedal. Pokazati jim, da jih rabiš. In tudi to je nekaj, kar jaz mladim velikrat rečem, ej, rabimo vas, ker jih res rabimo, a ne? Tudi to je dejstvo, da jih res rabimo in vsi vemo, da jih rabimo. Ampak da jim pa to kdo priznal, pa se naredil ranljivega, to si pa ne upamo, a ne? Pa meni se zdi, da tudi so o tem že prej govorila, da je identitetni problem, ne, pri mladih, da zelo velikrat v bistvu svojo identiteto vežejo na nekaj, kar jih bo razočaralo, ne, pa na, tukaj se mi pa zdi, da prideva do pomena duhovnosti, a ne, veže identiteto ali na nek klub, ali na neko musko, ali na nek uspeh, ali na nek, na neko materialno stvar, ne. Ja, jaz mislim, Samo da... Samo Bog je pa tist, ki je lahko dovolj močna stalnica, ne, ja, identitete. Ja, k temu smo vsi nagneni. Da vežemo svojo identiteto na take Absolutno. Stvari. Mladi so pač še zelo sveži pa gnetljivi v tem, ker oni šele iščejo svojo identiteto. Ja. In pograbijo velik stvari, a ne, in probavajo. In oni so vse pa nič hkrati. In v tem času se v bistvu odločajo, na čem bojo gradili. Kaj bo rekel, to pa jaz sem, a ne, To je temelj mojega življenja. Oni še probavajo, ne? Enkrat sem ful dober slišal, res mi je fantastična metafora, starši, jim nafilamo ruzak uh-huh. z vsemi stvarmi, ki jih bojo rabili, ki mi mislimo, da jih bojo rabili v življenju, ja. pa pride puberteta, pa pred nami un ruzak vse ven stresijo, pa dajo noter za tiste stvari, ki jih res rabijo. In to je ta, ker ruzak ven stresajo, ne? Je tisto zlomljeno srce. In je tudi obenem testiranje, do kam bomo šli, ampak res, če bi on bil obtežen za vsem, kar smo mi naložili, ne bi bilo dober za njega, ker se v mestu cvet spremeni in mi pač smo izhajali, zato pa so te generacije, ne, baby boomeri, x, y in tako naprej, ker enostavno smo toliko ukorenjeni, vraščeni v svojo kulturo, da res velikrat moramo določene vzorce biti pripravljeni, da jih bojo opustili. Ja, in identiteti, a ne, tako, en od nalog voditelja je v bistvu, da pomagaš temu mladmu človeku res postaviti trdno identiteto. Ampak tega ne moreš tako, da mu ti poveš, ti bi mogel biti to pa to. Ja. Lahko samo tako, da mu poveš, to sem jaz. Mm. Jaz sem pač tako, kot sem in si v tem iskren. In ob tem, ob iskrenih likih s trdno identiteto bo on lahko svoje oblikoval. Janez, hvala ti za vse tele spodbudne besede, predvsem za tvoje osebno pričevanje, kar so že tudi drugi, ki so se s teboj pogovarjali, ugotovili, me tudi zelo navdihuje. Veliko razočarano od cerkev, pa kljub temu rad cerkev in tiste stvari, ki so te razočarale, jih ne razkriješ popolnoma, ne? Ampak se trudiš tudi odpuščati. Ne? Ja, gotov, jaz mislim, da je to edina pametna pot. Razkrijem jih toliko, kot bi si želel, da bi bile meni razkrite, da bi bil mogoče manj ranjen. Zato jih tudi povem, da pač nekdo, ki gleda neko podobno pot, kot sem jo sam hodil, ve približen, a ne, in tudi, ker mislim, da je iskrenost edina, ki zdravi. Nimam pa namena zdaj ljudi blatati, tlačati, ker verjamem, da se
tako kot sem rekel že, ne vem, dost na začetku. Verjamem, da se vsi ljudje trudimo za dobro, vsak po svoje. In tudi jaz sem gotov naredil kaj, kar bi mi lahko kdo očital za mero in ne bi rad, ne bi si želel, ne bi bilo prijetno doživeti nekaj drugačnega odnosa. Pa res so veliko sreče v zvezi z spremembo življenjskega stanu, čeprav razumem v letu dni, pride poroka. Ja, in, plan je želim, v maju, da bi najdu to pravo razmerje med pastoralnim delavcem pa družinskim očetom. Jaz se na tem področju zdaj že lovim 15 let, tako da če boš kdaj rabu, ne bom pametval, bom pa z veseljem sopotnik. Ja, hvala. Pa hvala za, tudi za povabilo in vse, kar delaš tukaj.